domovina.je. Mi smo razpravljali do 10, če 7 je bilo, je še prenos na internetu, potem pa tudi to. In kaj je rezultat? Ja, ne more, ker ni bilo dovolj ljudi. Nič. Ja, seveda, če ni bilo... Ne, ni bilo sklepčno, da se ni dal sklepčno. Sveš veže, da sklepčno. So se pojavili. Jaz si nisem mogel predstavljati, da vam bodo zaprli dostop do preko neke temelje demokratične pravice spremljati javne razprave v neki javnih hiši, prostori mestne občine Ljubljana. Prej sem videl, da so mi tudi policaji tukaj spred, neverjetno. Jaz pravim, tist, ki se ne boji, ne, pač, ker ima čisto vest, verjetno ne kliče organov, ki bi ga varovali. To že dosti povem. Se pravim, važno je, da smo svoje povedali, jaz verjamem, da bo ta glas slišan, tako da mislim, da bi danes bilo za manj. In gremo naprej, ne? Gremo naprej. Greva kole na stran. Sporočilo, ne, jaz še naprej v državnem zboru pač bom zdel nad tem, da tisto, kar smo sprejeli na seji državnega zbora, da se bo uresničilo, tako da mislim, da na naslednjem primeru bo upravljena presoja vpliva na okolje, to, kar zdaj ni bila, da bo tudi revizije, ki bo ministrstvo ugotovilo številne nepravilnosti pri tem projektu in da bo to verjetno jih pokazalo, zakaj danes svetnikov liste Zorana Jankovića ni bilo. Pač, Prosim. Vse to so tisti, ki imajo velika plačila na erariju. Sam pogledajte, ko največ dobi iz Boke ali pa iz mestne občine Ljubljana, bo vidno. Je pa revizija ministrstva za okolje in prostor zelo jasno pokazala, da na Arsu tudi so prave svoje naloge in so kar slepo upoštevali vse to, kar je Janković oziroma tisti investitor predlagal. Mislim, da smo v pravem trenutku s trajnim ponavljanjem na nepravilnosti dosegali to, da smo se zdaj tudi znotraj te kanalizacije začeli sproševali, da bo te projekte on bo delal naprej zaradi tega, ker ima občutek, da bo s tem prestrašil vse. Sam potem, ko bo presoja vpliva na okolje, ugotovila, da s tem ogroža pitno vodo, bo pač mogel te zadeve, ki jih je not postavil, tudi nam potegati. On bo to ta račun vam predložil, ampak bomo poskrbeli, da bo našel tudi krivca in plačnika za te stvari. Zdravljeni, ni verjal, kaj je to nobene povedi.
Zaradi tega, ker na ministrstvu za okolje pravijo, da je pravnomočno in ker je pravnomočno, je veljavno. Predvsem nima za celo traso gradbenih dovoljenj. V bistvu so okolj prinesli z Brusel, ko so trdili, da ima gradbeno dovoljenje celotno traso, pa smo prišli. Jaz ne vem, kako so to na ministrstvih zaščitili čez, ampak treba vedeti, da so ta ministrstva vedno vodili ministri Desusa. To treba tudi zelo dobro zapomniti, do katerimi ministri. Domovina.je